Ja, spomnim se, ko smo tako, ne vem, za vikend šli k stari mami, naprimer, ki je imela več živali, tako pač čisto za potrebe, za lastne potrebe, ne, za prehrano. Jaz sem sicer to obožovala, smo šli tja, ker so bili zajčki, pa so bile kokoši, pa pusi, pa vse, pa sem zmer šla vse božati, pa pa so mi tako poslali, ne, pogledati, če so jajca znesla kokoši, ne, pa sem tiste jajce pobrala, pa se mi zdeli tako super, ne. Sem pa sem pa videla, naprimer, smo prišli naslednjič, pa tistega zajca ni bilo več, ne. In pol zveš, zakaj ga ni. In mi je bilo seveda hudo, ne. In potem vidim, ne vem, kako je stara mama pitala goska ali pa raco, ne. Že ti se zgleda grozen, ne, ker je res na silo to počela. In zakaj to počne? Ja, zato, ne, da je bo pač poredila, ne, da bo pol več mesa. Grozen. meni bo že takrat res, da sem bila še dosti mehna, mi je bilo to tako, tako grozen, mi je bilo res, mi je, vem, da sem, nisem mogla tega razumeti. Ne vem, pa so bile tudi koline. V bistvu sem sama enkrat to videla in pol res sem zabičala, da tega nočem več videti nikoli. In je bilo grozno, ne, ko pač vidiš pusa, ko tam po dvorišču beži, ko ve, kaj ga čaka, ne. Potem so mi še razlagali, da pač, kak je stric ubil s puško, ki je pač bil lovc, pa imel tisto neko puško. Da pač to ful boljš, ne, da bo manj trpel, kakor če bi ga sam z nožem, ne. Mislim, jaz takrat nisem mogla nič, tako potrpla sem, itak sem pobegla na to hišo. In sem trebala solato tam in to je bilo to, ne, pač vem, da sem jokala in sem rekla, da pač nikoli več nočem tega videti.